Ne naj vprašati, kje sva danes, ker tudi midva ne veva. Veva sem tudi, da je tole prenovljena Mazda 6. In to super opremljena Mazda 6 s paketom Takumi Plus, pa tale barva, ki je naredi res tako poslovno, uglajeno, pa tudi neopazno. No, ali jih tukaj neopazno, ni predvsem zaradi tega novega grila tukaj zadi. Ima tudi bolj ostre linije žarometov, pa nima več meglenk. Ma pa ponovem kar velik kroma, pa tudi tale platišča so zdaj malo bolj svetleča, kar v bistvu še dodah temu premium občutku. Prele, ko sva pucala avto za fotkanje, sva opazila tukaj noter v lučeh sajne pikce, ki zgledajo kot biserčki in nama se zdi res hud detajl. Bravo, Mazda! Zadek kakšnih hujših sprememb ni doživel, je pa tukaj ena malenkost, ki sva jo s Primožem čakala že kar nekaj časa. Ta dva izpuha sta zdaj malo večja, pa tudi nista več ravno prirezana, ampak malo pod kotom. Andraž je že prej povedal par besed o teh krom letvicah in najdemo jih tudi tukaj na tele stranskem profilu. Ima aluminijaste strešne nosilce, pa te platišča res sekajo ven, ampak bistvo tega avta se pa skriva noter. Mazda je že prej tekmovala v tem premium razredu vozil, ampak zdaj s tole prenovljeno šestico je pa še toliko boljš. Tukaj najdemo res take bolj fine materijale na armaturni plošči Alcantara s kombinacijo usnja, povečal se tale digitalni oziroma multimedijski zaslon. Nad oziroma med armaturno ploščo najdemo tudi take leseni detalje, kar res pripomorejo k temu ta pravmu občutku. Prenovili so tale spodnji centralni del, kjer se upravlja klimatska naprava sedeže, volane, gretje, v bistvu gretje volana sedežev in tudi hlajajne, tak da mislim, da so tukaj zadeli kar jackpot. Pri teh novih modelih Mast mi je predvsem všeč tale volan, kaj je res zelo lepe oblike, tudi lepe okrogli detalji pa kromirani. Pri šestic najdemo tale nov digitalni sredinski zaslon, ostale dva za obratomer pa temperature pa rezervoar najdemo še zmeri v analogni obliki, ampak tale sredinski je pa zdaj digitalni, pa head-up display ni več v bistvu na posebnem steklicu, ampak se projecira v šipo. Nekaj posebnega je tudi tole brezrobno vzvratno gledalo, ko res pride do tistega ta pravega izraza, pa všeč mi je pri mas tole, da so ohranili tale sredinsko konzolo s temi vrtljivimi gumbi, ki v bistvu olajša vozniku samo vožnjo in upravljanje tega multimedijskega sistema. Primož je že prej omenil, da sta sprednja dva sedeža ogrevana in hlajena, pa tudi električno pomična z memory paketom. Pa ne samo to, tudi na zadnji klop imate dva ogrevana sedeža. Da je pa vse skupaj še malo lepš, so pa vsi oblečeni v tako temno čokoladno usnje, ki odlično paše k zunanjemu paketu. Notranjost je res wow. Tale Mazda pa ni opremljena samo tako, da zgleda, ampak tudi tako, da je zelo pametna. Prva stvar, ki bi jo izpostavil, je sigurno radarski tempomat, ki deluje odlično v kombinaciji s tem avtomatskim menjalnikom. Mestna vožnja je v bistvu čist neproblematična. Naslednja stvar je v bistvu sistem 360 pogleda, avto ima 4 kamere, tako da se stavi sliko in v bistvu parkiranje v kakšnih ožjih ulicah je res preprosto. Pa še ena stvar, prvič, ko testirava Mazdo, je opremljena tudi s strešnim oknom in ta se pomakne v bistvu med streho, tako da, ko je odprt, ne vidite tistega dela stekla na strehi. Avto nima nekega športnega podvozja in tudi ne športnega karakterja, kar pa pomeni, da je avto udoben. In že sam paket opreme je bolj poslovno naravnan za tudi kakšne družince in tako avto tu paše. Kar se pa tiče multimedijskega sistema, nam je poznan že v bistvu kar nekaj časa pri Mazdi, niso ga kaj dosti spreminjali, je pa opcija Apple CarPlay ali pa Android avta predvsej dobrodošla, ker v bistvu spremeni cel interfejs in je tako malo bolj posodobljen. Pa jaz sem bil ful presenečen nad poraba, za tale 2,2-litrski motor ima 5,6 litra na 100 km, nadela so pa 235 km do zdaj, tak da. Dobre številke. Ja, poraba je tudi mene predvsej presenetila, sploh glede na to, da se že 3 ure vozimo tukaj po Italiji in iščemo nek pameten kraj, kjer bi lahko fotkal avto, ampak zgleda, da nam sploh ne bo uspel, tako da ta poraba je res super. Jaz sem danes kar malo razočaran. Midva sva šla v Italijo, v Lignano, da bova najdla med vsemi temi plažami en kotiček, kamor bi postavila tole Mazdo, da bi naredila kakšno hudo fotko. Ampak to se ni zgodil. Edina svetla plat teha je, da so tukaj z Mazda 6, pa da ne očaka še kar precejšen kus, pa ti da mu. To je dejansko najbližji košček, kamor sva lahko parkirala avto in zdaj ga bova pustila kar tukaj in greva peš pogledat tole plažo, ki je lih sončni zahod in bo res ful lepo. Tako da, če še niste subscribali, v rdeč gumbek spodi, mi pa se vidimo v naslednjem vlogu. Zdaj pa uživajte v birolu.